ako šta kažemo oga. Iako i ka, iako šta kažemo oga. Sve nam moramo se. Hadi Andrew, hadi öyle çıkıyor. Hadi. Tamam, çok rahat. Hadi Andrew. Daha ne, canı boyun sen kaya hal. Hadi boy. Ne kadar oğlu aldı? Oh, Amerika. Hey, saha, hey. Hey, saha. Hey, saha. Mi, mi, mi. Kako, Rob? Pa dobro, nije loše. Kako bilo kad je kiša padala sad? Jel bilo sad kod vas kiša? Da, bilo je malo kiše. Ovaj, neki su mokrili zbog šatora, curili. E, šatoru i vi imate gore? Da, u šatoru spavljamo. A šta ćeš? Takav je život, brate. Mi smo preživili po šatorima dok je bila vojska kad smo bežali. Vida, još je dalje. To je od moga brata, sin. A ove su moje djece. Ova je ona mala. A ona, žena od ovoga. Ona velika, ta. Seba. Znači, to su tvoji unučići? Sve. Jedna familija, ako hoću da kažem. Jak je polako. To ide sve polako, to ne ide na brzinu. Pani persa, ne hoću. Ajmo još kada flašak udar. Male flašak. Na Murinu, Murinu. Hajde kreći. Hajde idemo polako. Pišo. Hajde, Linda! Mišo! Hajde! Oh! Hajde! Briga, man, ni da li kreseš. Mi idemo ovde, vidiš. Ovde ja idem po vodu, ore. Hajde, Rosindor! Mišo! Mamar, mamar! Još juke za ovom priveć, hod, hod. Hajde! Uđe na nas, da? Ja čovjek star, ja ne mogu ovu kantu dignit gore. Kad star čovjek ne mora dati. A ne, kad tu moram, kad je sila. Pa fino, haknu. Kad je Romendihlovo čas i festa. E, slušajte. Sad ću da kažem. Vi slovensko govorite, ali srpsko-hrvatsko. Ova voda tako. Ona izvira iz ovog konca tu, ali nije učišćena. To je za ove dečki kad dolažio tu na uzbali graje ovde, tu seljaci. Oni možda to vodom ne pije. Oni imaju samo, kako da kažem, da stavio unutra alkohol pijaću, da se uhladi, da se hladi. A mi Romi, kad nemamo vodu, a mi moramo to piti. Ja bi i vodu i platio da bi oni mene dovukli do mene. Kad je ova ima vodovod mali, oni imaju tamo vodovod, samo ja nemam, jer ovakva stvar kod mene. Ja sam sad ovdje već 3 godine,
Sta sam ovo precelo kupio od našog jednog Roma i to jam kupio od jednog seljaka. I sad, to nije lokacija, kažio. Lokacija nije problem. Kad daje drugima nešto, općelenik daje mene lokacija. Ajde, i nekad, i ja bi platio onda nešto, kad samo dobijem u državu ova mala socijalna pomoć. A to sam ja sve sam napravio na dece, od dece Žulje, onu barakicu. I još me ne da mira ovaj inspektor. Ne daju mi mira, još sam mogu plus platit 500 euro sam mogu platit još za onu ploču što sam napravio. I još pravio da će me rušit tu. A da ću ja i sa decam. Ja sam imao prive kam prikolicao 7 godina, možda Bojan zna. Ja sam bio gore u Novom Mestu. Kamo, gdje sam došao, na svaki zemlju seljak me tjero. Pa neću ja sa djecom. I ja moram negdje da živim. U redu, ja sam došao tu, tu me je sestra. Imao na tu kuću. I sam došao kod svoje sestre, ali gdje ću ja dugo? Toko da možete vidjeti da se većinom znaš se ono dugaja. Ne samo z manu, nisam sam mjesta. Marse su kaj se druge takvi. Nisam samo jest. Ne moram se reći, zna se da sam samo jest. Drugi su moguće bolje reveži koji jest. Drugi živio tu u Novom Mestu pod šotorom. Pa moguće se vi beste, pa po sot. Inče se jest ne bi se tu malo, tu zriktu, ku neki se mam kuk je, ne? Jest bi moguće tu biti drugačiji. Se sam tu drevež, što se vidi za drevež, s familijom, ne? Kuk se moram pomagat, se moram. Ali ne moram je zdaj za tiste otroške doklade zdaj vse naredit ko treba. U redu, jesi bil tudi lako bajatov na redu s tegom, samo me ne dovolji, ne dovolji inspektor. Je tu kakva pravica ni. Jaš moram nekaj išći u drogom, zima pride, trese se, ko ne vem kaj. Od mrzlote, ne? Od razi joga, treba zutra gre u šolo, nema ljuči, nema se kaj uprat, ne? In tu mrzlim not. Je to lepo? Ajde, najbolj njegov otrok, tako koji moji otroci su tam. Bomo videli kaj bo rekao inspektor i kaj bo rekao župan. Če bo še en tak človek, koji je bil Drnovšek, tak ga mi bomo teško dobili. Ne samo mi, Romi, in tudi vaši ljudi. Tu je jedino človek bil predsednik, kaj je bil tlelo v našo Slovenijo. In prej bi predsednik tudi za Jugoslavijo, ne se veste. Pa je on kdaj prišel v vas? On k nam ni prišel, gospodična. On je prišel pa tam, kje se je v Zagraci, kje so bili tam, pa so vaščani jih napadla. Veste, on je potem tam prišel in tudi vaščani so ga v brez upljuvali. Je tudi prišel pa kantener je hotel njim dati, kje so tiste hisce njim podirali vaščani in to. Policija pa tudi, kaj je dela ona glavna je bila tist, ko je šef. On je bil to vse po mojem kriv. To bi moglo, on je drugače. Drnovšek je pa lupo tiste kam prikolice pelju, njim tam Romom nazaj. Ko raz, in so pa vaščani ga obraz pljuvali. Obraz. Je tu kakva policija. En Rom, če bo pa tam eno korozo potrgo, da ga bo poju, pa voze policaj ga zagrabo za vrat, gremo v zapor. Je to fino? Ni. Tako imamo mi življenje tle pri nas v Sloveniji. Jebemo vraga. Nam ne dajo živiti. Tako, da boste vedeli. Sad živimo v redu kao ljudi. A prije smo živili kao pasi. Kao volkovi. Znate što je volk? Tako smo mi prije živili. Kad su bili partizani, su bili Nemci, za nazad. Su bili ove tabeli i takve stvari koje su nas pobijali. Neki dečki su bili dobri Slovenci, a većinoma su nas pobijali. To se zna. Ja sam mu već priču tu, za nazad. I moj otac bio partizan.
on se isto borio za ovo Sloveniju sad. No, za Jugoslavija, bio je pive Jugoslavija, bili smo sve zajedno, a sad smo rasepani. Ja se borio, a kad ti vidio da je od njegove žene brat išao po selima i tražio si kruh, on je još jedan Slovenac, on je doznao ovaj, što je bio kapetan, svoj Boga zna, pozvao sve one, sve ljudi u četo, treba ih pobiti. Treba je pobiti. I rekao, dečko, zašto me ubijete? Zašto si išao po silima tražiš da jedeš? A zašto ni onda čovjeku da jede? Ništa. To je bilo naređenje za ubiti. I kad je on htio ubiti ga pistolom, ovaj dečko se u njega nafurio, on ga stvarno ubio i moj otac pao dole u nezavest. I kad je to on vidio da ga ubio ovaj čovjek, njegov komendant koji je bio, on je pobegao kod nas u šumu i nije više bio partizan. Sad će biti partizan kad ubije naše Rome. Beži da ga ne vidiš. E tako? E to je bilo deći, niste drugo. Vi ste bili tam? Jesam i tam gdje sam bio tako mlad. Mečki ko moj tamal, lete. Gdje je star moj tamal 6 let. Jesam i tako po osloboditvi vojni. No potem, ja da hari je mol pjeva hari vidi da našti me vakar. Ma u braš ma mora mal neki spit, al pa voda pa kaj bilo. Voda prinesa. Ne, bo ona prinesa. He. Gospodična, ja sam se tako u tom u tišem glih trenutku na haju ko su znam to delali. Prestupili Romi, se vede po hosti, ne? In kamar su prišli, dele za nazaj Rome, ki su živli, ki su zdaj u pokoji, su se mogli skrivat. Tut policaje su se skrivali. Pa tut sudnika. Čega je duboko i u hosti. Družinu, ne? Su ga zagrabili i u zapor su ga odpeljali. Brez svake problema. Po svakem je dubo, nekter je dubo po 1 mjesec, po 2 mjeseca u zapor. No, potem su se pa naši Romi skrivali. Svak si bao hudića, kaj kurac me zapira brez veze. No, kamo pa zdaj? Popao na enkad. Su pa res tu, takad bili tu policaji, ko zdaj, ne? Su me bolj navado za pohoslavat, Romi lovit, ne? In su ih polovili. In vse to se pravi o novim mesti, na kamione, vse v Kučenskem rogo zapeljali. Pa to so bili kamioni polni Romov ali so bili še belogardisti zraven? Romi, to so bili naši policaji. Ne belogardisti, niso, ti so še bili po mojem že pobiti. To je zdaj bilo že po osloboditvi. Razumete? A najprej so tiste pobili, tudi tam iz Kanize, tiste cigane so pobili, no to sem že povedal. Samo zdaj, v tem je stvar, ki jaz govorim, ki sem bil jaz tam not. Pa so nas pobrali v kolina novega mesa, tele, okolj tudi iz Šentjerneja, vse v Kučenski rogu. Se spomnite, kjerga leta je bilo to potem? Zdaj sem star, no 70, takrat sem bil star 6 let, kot moj tamaj. No, zdaj mogoče vi veste, ne. Dajte mi povedati, kako je bilo to. Vi so vas pobrali sred noči, so vas dali na kamione, kam... Kadar je bilo, zjutraj, sred noči, po noči, ni problema, kjer so lovili, da je šel na kamion, gremo gor. Ko smo pa prišli gor? To je bil en logor. Zaprav, neče ugrejen, samo ena dolina je bila, ko se jaz spomnim, pa en travnik je bil, pa ena cerkva je bila gospa, zaprav gospodična, ne. In tam so nas pustili. Potem, tiste, ker so bili zmožni za delat, so šli delat po one poti, kamene so tolkli, hrane ni bilo, potem je pa en človek, Jure sem mu pomojal, kako vse je pisal, jaz ne vem, to sem že pozabil. Pa je nam gor hrano vozil, ne. Duje to, da javo to hrano, jaz to ne vem, ne.
Sa pa tako, naši Romi su bili kuhari. Ja sam bivši mehin. Sad človek je dao svojemu drugi malo već jest, ne? Tu ono kaj je ostalo malo, ono tisto čorbo, kaj ime tisto, ne vem. Tu je dao sak je dubo eno tako malo šljeco za jest. Kuk ma se družino pet. Pet tista je šifljice. Dobro, tisto gosto mogoče niste dobili. To tisto samo župco, zdaj pa jej. Tu je bilo, to se pravi, enkrat ali dvakrat na dan, ne moram vam povedati, ne sem bivši tega dneh. In to se tako tu upravo zgodilo. Potem smo tam bili, mislim, ne dve leta, ali kud, ne vem, moram tačno povedati. Ne. Potem pa prišel en oficir, romski, ki je bil oficir za vojno. Pa se je poznal, tam je imel žlahto tudi gor, ne, v srednjo mas gor. Ja, policija pa vedno nas stražila gor. To je bilo po zimi in po noči. Stražila, da ne bi kje Rom pobegnil dol vsak v svoj kraj, ne. Potem pa on prišel. No, pravi fant, zdaj pa tako. Bomo zdaj videli, kaj se bo naredilo, ne. Zdaj ne strnezni, pravi, po mojem, vidle ne boste več. Boste šli vsak svoj kraj. On je bil oficir gospodično. On je imel svoj džip, pištolo pri sebi, vse ko treba. Ko se on v stranu, jaz v, ne vem, v Ljubljanu, ki je on živo, jaz ne moram reči. Potem za ne par dni vsak Rom je šel v svoj kraj. Tu ima vsak Rom svoj kraj. Naprimer, vi imate tu svoj kraj, ne? Tak je pa vsak Rom. Mi smo se tlele rodili. Isto tako, ko naši, naprimer, tele Slovenci in Vaščani, tu smo se mi rodili. In tudi nemamo nobene pravice, zakaj ne bi? A kam će jo nas utirati? Ali bojo nas utirali v Indiji, ali ne vem, kaj, tam, kje smo poticali. To je zaostalo za nazaj, to je dio mare, tu tega ni več. Kdo pa je bil krvoločen? No, kaj čem reči. Nemec, to se ve. No, naši partizani nekateri, ne. Se ne moram reči na sazga, ne. Ker je Rome sovražil, ta ga je pospravil cigana. Roma zapravil. Mateo! Tiho! Kaj pa so delali tisti, ki so vas, ne vem, partizani? Pa kaj so, na primer, kaj so počeli? Kaj taki... Kako so vas smatrali? Gospodin Zatuhol. Marsiker nas Rom je bil pobit od partizana. Nas Rom je bil navajen tudi po kmetaj fehtat. Ko se zdaj fehtat, to se ve, ne? Potem, če je bil kak partizan, tak bolj krvoločen, da je Rome sovražil, ko ga je videl v vasi, on mu ni dal več dihati. Pa niso takrat imeli pistole pri sebi. Sve tiste karabine, na daleki put. Ko je pa Rom zagledal, če je bil v vas, partizan je skočil, hod, treba ga uloviti. Vsak človek se bal. Rom je pobegnul, partizan pa kar s karabinko, to. Padl dol. Pa je kdaj kdo kaj rekel, kakšen drug partizan, ne smete pobijati Romov? Ka bo drug partizan, če so bili en, dva? On je imel svoj očeto, te so bili na patrolo, kjer ga so lovili, te ga so pobili. Ne? In mogoče ta tudi komendant, kaj je bil, on mogoče tudi ni vedel, kaj delajo tele na patroli. Kaj ve komandir, kaj se dela zdaj, ki gre v policaj v okolj? A ve, kaj komendir? Komendir ne ve neč. Naprimer, policaj ima svoje mesto, če ti kaj na samem dobi, tako mi govorimo se sorte, policaj ti lahko ustreli, jadi omare. Tako so pa oni prej delali. Kaj so pa Nemci počeli? Nemci so pa počeli. Nemci so počeli pa takole. Slovenca, Zide, Rome, pospraviti. Naši Romi so bili
tudi v logori, to so bili vse sežgani. V katerih logorih so bili? To pa ne vem. To, tam pri Nemce, kaj pa to, jaz ne vem. Pa so je požgali. Vse v peč. Samo naši Romi niso nič naredili Nemcem, niso nič naredili partizanom, po mojem. Odvis, kak je človek. Če vi boste mene, na primer, nisem lep, vi me boste sovražili. Tak pa naš vrščan. Ni samo simpatičen in me ne more videti. Lele, na dobro vi. Ni dolgo tega, ne, 3-4 leta. Evo, kaj so naredili. Eno Romkinjo, mamo in ščerko so pobili dlele iz bombom. To vi ste dobro veste. Lejte, dobro, ajde, mi se menimo med seboj, zdaj, kaj do tega prišlo, kaj se dela v našo Slovenijo, ne? Tukaj je človek tam zdraven. Evo, ljudi je našoktoval, da treba Rome pobiti in stvarno so to naredili. Bombo so vrgli, kaj je zdaj od tega? Oni imajo mir. Njih so pustili, zakaj? Rome so pobili. Če bi pa vaše ljudi pobili, bi bilo pa drugače. Če bi kjerga sodnika pobili, bi bilo pa drugače. Samo Roma so pobili, ko zdaj mi pobijemo tega Štakora. Razumete? No, tako je to. Mi smo tako pri njih. Ali to ni zakon. Jaz sem že star 70 let zdravnik iz Plone hodil. In tudi svojo kartico nemam za zdravnika. Zaenkrat, hvala Bogu, no. Malo čas pokašljam, kriz me res boli. No, kaj ćem drugo povedati? No, zaenkrat ni problema. Kje bo pa enkrat konc, bom pa kar papke stegnil, pa grem na svidenje dolje.